Izgradnja pločnika Škocjan zavinek, ki bo pešcem naposled omogočil varno pot do občinskega središča, se končuje, je na zadnji redni seji občinskim svetnikom pojasnil Zvonko Petelin. Skratka, govorimo o odseku, ki se je smiselno podaljšal, in sicer, da ne bi pešce spuščali v področje, kjer ni urejenega pločnika, ga bomo sedaj na račun teh 20-metrskega podaljšanja spuščali v področje, kjer bo pešec zopet na varni površini. Dela bi morala biti, kot veleva pogodba, že končana, še več. Prvotni pogodbeni rok za dokončanje je celo znatno prekoračen. Vendar, kot poudarja Petelin, občina neposrednega vpliva na samo hitrost gradnje nima. Namreč sama pogodba z izvajalcem ni bila sklenjena z nami, pač pa z direkcijo. Mi seveda pač izvajalce na to pozivamo, da naredita dela čim prej. Res pa je, da je teh zahtevnih del kar nekaj prekopov je bilo narejeni vzdolž ceste. Sočasno so namreč poskrbeli še za vso ostalo infrastrukturo. Tako da je poleg tega pločnika, ki vidimo vsi, tudi obnovljena vodovodna inštalacija, se pravi za hiše, ki so poleg, ter vse ostale inštalacije, katere bojo pa kdaj kasnej položene v zemljski svet. Izgradnja pločnika z javno razsvetljavo bo stala skoraj 240 tisoč evrov. Dobrih 40% naložbe bo pokrila občina z lastnimi sredstvi, preostalo pa Republiška direkcija za ceste.